teh 10 pravnikov danes, ki je bilo zbranih, po vašem mnenju so to res najvplivnejši slovenski pravniki? To je težko nekoga vprašati, ki je eden od njih. Sam sem omenil, da jih je najmanj 10, ki so pač izpadli iz 20-terice, ki so najmanj tako pomembni kot mi, ali pa vsaj kot jaz. Morda se tudi sama akcija napačno imenuje, namreč kdo pa je najbolj vpliven, ne? Gre pa za to, da moramo kakorkoli že, če smo zdaj že strani toliko ljudi označeni kot taki, da to upravičimo na konkretnih potezah. Zato pozdravljam idejo dr. Terška, da se že januarja sestanemo, zavihamo rokave in seveda še dodatno v tem letu, dokler si lastimo ta laskavi naslov, pomagamo, da bo Slovenija v večji meri bolj pravna in bolj etična država. Veste, kaj me zanima? Kako komentirate to, da se tožilci izobražujejo v prostorih, katerega lastnika preiskujejo? Se vam zdi to etično, moralno? Ja, seveda so vse take reči nemoralne. Ogromno je primerov, ki jih najdemo v vseh sferah, kjer so tudi pravniki, od politike do pravosodja, kamor tožilstvo spada, do fakultet, do univerz. Torej, kamorkoli pogledamo, hvala Bogu lahko ugotovimo, da so to črne ovce, ki so v manjšini. Ampak žal te črne ovce v očeh javnosti zasenčijo preostalo čredo. Zato je treba vse narediti, da teh črnih ovc ne bo več, pa ne da bi jih eliminirali, ampak da bi jih enostavno prebarvali v belo, brez kakšne politične konotacije. Kako pa to lahko naredimo? Seveda predvsem z vzgojo. Vzgoja je bila že leta nazaj izgnana iz vseh izobraževalnih in vzgojnih institucij, tako rekoč od vrtca naprej, in to je slabo. In kot je že pokojni Pediček pred leti dejal, vzgoja bi morala biti primarno funkcija človeka, njegovega učlovečevanja, šele potem funkcija družine, države, ideologije, politike. Če bomo to ponotranili na vseh nivojih, torej ni prepozno za nas, ki smo že malce starejši, kajti vzgoja traja tako kot vse življenjsko učenje, ves čas, od zibelke do odhoda v onstranstvo. Z drugimi besedami, če slehernik naredi majhen korak pri sebi, potem se bo to zagotovo poznalo tudi v družbi. Veste, kaj me še zanima? Je gospod Janez Janša politični zapornik? V mojih očeh da. Pardon, sem se zmotil, je politik v zaporu. Pa ste spremljali pač postopek celoten, poznate tudi dokaze? Sicer tako bom rekel, tako jaz verjamem v pravno državo, verjamem v delovanje našega sodstva od okrajnega okrožnega sodišča do vrhovnega sodišča, zato bom tako naprej verjel, dokler ne bo drugače odločeno. Če bo drugače odločeno, kot vemo, imamo zdaj ustavno sodišče, imamo lahko celo Evropsko sodišče za človekove pravice, ampak dokler bo sodba pravnomočna in takšna kot je, potem kot pravnik pravzaprav moram verjeti, zaupati, da je gospod Janša politik v zaporu. Če bo drugače, bo seveda se izkazalo, da je politični zapornik in bo seveda upravičen do odškodnine in še marsičesa, ampak takrat se bomo morali pa zopet vsi zamisliti, kaj za božjo voljo se dogaja s to našo domnevno pravno državo.